To je seveda varovanje na plezalni steni, ni zbrdo, seveda, evo, pogledajte, kva se reče, da ga dol drži. Je tako močen, da se bojim, da bo unga uni moga kar za sabo potegnil. Da je dal pa na Rikvrc, evo, vidite, slov Rikvrc nam pa bo svet. Turbina ne dela, svet pa. To sta seveda dva predstavnika Srbije, sta seveda prišla že včeraj sem gor in seveda opravila prvo vožnjo, kot smo pa rekli, druge vožnje oziroma tretje vožnje v kartu, tam nekje oko 14. ure pa danes ne bo, ker verjetno, ker sta sama in bi, če boste zdaj že velika zmagovalca, boste v bistvu tudi že sama sebi potem tista velika konkurenca za osvojitev prvega mesta zlate medalje oziroma pokala za leto 2022. Aze pa seveda vklopuje turbinco, prezračevanje, ogrevanje, hlajenje v enem. O, da bi jaz našel tkole noter, da bi šel na glavo dol. Odlično, sam še izbaci iz... A, gremo naprej, seveda, krasno, odličen si. Evo, naša dva krasna prijatelja iz Srbije, velika tekmovalca, ki seveda hitita, mislim, da je že v četrti krog hard variante, to gre cela varianta tlele v krog, kot vidite in jih lahko zasledujete po celi zgodbi tegale naše gramoznice v Radolci, ki so jo seveda pripravili te, res lahko rečem, fantastični ljudi, White Tigerja, organizatorjev, ki so seveda pripravili teren, da je danes res tekma v popolnem tekmovalci in tekmovalke, ki hitrostna preizkuša, kot smo rekli, ob 11. uri. Heja, heja, gremo, gremo! In v naslednji krog že seveda ena in edina, neponovljiva, ohinstvo, enkratna tekmovalca. Me prav zanima, kaj bo sta, kakšne bojo izjave po Srbiji v njihovih časopisih, kako sta zmagala, kako sta se borila, zašto sta bila prva, zato sta smo bili jedini.